Dež in voda povzročala nevšečnosti. Kako napreduje druga faza črnomaljske obvoznice? Primož Kozmus v finalu meta kladiva. Lepo pozdravljeni. V mnogih slovenskih krajih so imeli po močnem nočnem deževju v jutranjih urah veliko dela predvsem gasilci. Tudi v metliški občini, saj so meteorne vode zalile kleti v podzemlju in slamni vasi. Sprožil se je zemljski plaz na cesti v Bogini vasi. Poplavilo pa je tudi del kampa v podzemlju. Več v prispevku Verice Marušič. A kriva ni bila reka Kolpa, pač pa zamašeni kanali ob bližnji državni cesti podzemelj Adlešiči. Ker niso mogli požirati padavin, je voda zalila polja in cesto ter v zgodnjih jutranjih urah začela prodirati v kamp in ogrožati prikolice ter šotore. Ja, tukaj je voda zalila pod prikolico noter in tukaj je drla voda. Še in še 10 let oziroma 11 let smo tukaj in takega še nismo doživeli. Vodstvo kampa so na pomoč priskočili gasilci. Iz prostovoljnih društev podzemelj naših sosedov, potem Krasinec, Otok, Gradac, Lokvica, Suhor in Metlika. Do našega prihoda so največje težave že odpravili. Veliko cest v okolici podzemlja pa je bilo še vedno neprevoznih in zaprtih, saj obcestni kanali niso mogli požirati tako velike količine vode. Hkrati smo pa poskrbeli dejansko za vse goste, da smo jih namestili v našem hotelu Bela krajina v Metliki. To so predvsem gosti, ki so bili v šotorih, kajti štori so mokri zaradi te obilice dežja. Kljub semu pa so v kampu podzemelj, ker v 20 letih obstoja niso doživeli takšnih poplav, optimistični in upajo, da poletja še ni konec. Še vedno upamo, glede na to, da je celo poletje aprilsko vreme, da se bo vreme spet uredilo in da bomo še kak poletni dan doživeli. Območje poleg novomeške Adrie Mobil, kjer je predviden logistični center, naj bi po potrjenih spremembah in dopolnitvah občinskega podrobnega prostorskega načrta uredili tudi kot površine in objekte za ravnanje z odpadki. Bližnje krajane skrbi, da bodo dobili novo odlagališče ali celo sežigalnico odpadkov. Zato so predsedniki svetov krajevnih skupnosti Bršljin, Bučna vas in Prečna podali pripombe v sklopu javne razgrnitve. Vse tri krajevne skupnosti se strinjamo s tem, da v svoji sredini pač ne želimo dejavnosti, ki bi ogrožale zdravje in življenje prebivalcev na tem področju in prav tako, da ne onesnažujemo narave. Večinski lastnik zemljišč, Avtotransport Kastelic iz Grosuplja, je dal pobudo za razširitev dejavnosti tudi na odpadke. V tem sklopu so po mnenju predsednikov omenjenih krajevnih skupnosti dovoljeni tudi sežiganje in uničevanje odpadkov ter skladiščenje nevarnih odpadkov, čeprav naložbenik v pobudi sežigalnico odpadkov ni navedel. Zato želijo, da se te dejavnosti iz priglasitve črtajo. Proti nenevarnim odpadkom nismo, ne, se pravi, če nekaj se pojavljajo špekulacije, da naj bi bil tukaj Dinos, fino, če se bo Dinos selil, se vsi vemo, da na Ljubljanski cesti nima ustreznih prostorov, torej se svoje dejavnosti ozbiranje sekundarnih surovin je dobrodošel. Vse ostalo, strupeni odpadki, radioaktivni odpadki, kancerogeni odpadki in tako naprej, pa v našem okolju nimajo kaj početi. Prav tako ne se žigalnica dodaja. V novomeški enoti Dinosa odgovarjajo, da so si območje ogledali, a zaradi različnih dejavnikov še ni padla odločitev o selitvi. Sežigalnica odpadkov in zbiranje nevarnih odpadkov sicer nista v njihovi poslovni strategiji, saj se ukvarjajo zgolj zbiranjem, s prevozom in predelavo koristnih odpadnih surovin, neškodljivih za okolje, so še dodali. 6 let je minilo, odkar so namenu predali prvo fazo črnomaljske obvoznice, ki je mesto razbremenila tovornega prometa do Livarja in Sekopa. Sredi lanskega leta pa so začeli graditi 1800 metrov dolgo drugo fazo obvoznice, ki bo dokončno razbremenila mestno jedro in omogočila hitrejšo pot proti mejnemu prehodu Vinica.
Največji zalogaj na obvozni cesti od krožišča pri Sekopu do cestne povezave Črnomelj-Vinica pri nekdanjem Belsadu je bil 80 metrov dolg most čez reko Dobličico, ki so ga zabetonirali konec minulega meseca in vanj vgradili skoraj 1000 kubičnih metrov betona. Zahtevna pa je bila tudi gradnja priključne ceste na Čardaku. Je še nekaj sicer manjših lastniških problemov, ki jih je potrebno rešiti strani direkcije in pa lastniki zemljišč. Vendar županja verjame, da bo gradnja obvoznice in priključnih cest končana do konca letošnjega leta. Kar pa že skrbi stanovalce v blokovskem naselju na Čardaku, kjer primanjkuje parkirišč. Ko bo stekel promet, pa ne bo več možno parkirati na pred leti zgrajenem prvem delu priključne ceste. Tukaj namreč parkirajo stanovalci bližnjega bloka na Kajuhovi, kjer je 52 stanovanj, a stanovalci imajo na voljo manj kot 30 parkirnih mest. Županja vidi rešitev v čim prejšnji ureditvi lastništva oziroma določitvi funkcionalnega lastništva o blokih. In potem bo na lastnikih teh zemljišč, bom rekla na stanovalcih, lastnikih stanovanj in tudi funkcionalnih zemljišč, možno, da bodo si uredili, zgradili parkirišča. Možno bo tudi graditi garaže, vendar bo vse prepuščeno stanovalcem oziroma lastnikom stanovanj. Zavedajoč se problema parkiranja, bo tudi nekaj več parkirnih mest še zgrajenih oziroma dograjenih pri zdajšnjem oziroma igrišču, ki je v izgradnji na Čardaku. Na občini pa se tudi zavedajo, da je ob pred leti zgrajeni priključni cesti nujno postaviti javno razsvetljavo. Zato so se že odločili, da v okviru proračunske postavke, ki imamo za te namene, bomo položili kabel za javno razsvetljavo tudi na tem delu, pač s ciljem, da ko bo ta obvoznica narejena, da je tudi celovito obnovljeno. Tega v projektu direkcije ni bilo, zato je občina bo šla z lastnim deležem, kar se tiče javne razsvetljave v tem delu. 11-članski svet osnovne šole Šentjernej se bo v prihodnjem tednu sestal na seji, na kateri naj bi imenoval ravnateljico. Kot je znano, se zadeva vleče že dve šolski leti, a tudi tokrat napovedi niso optimistične. Pred glasovanjem bodo namreč člani sveta obravnavali mnenje šolskega ministra, ki izbrani kandidatki Viktoriji Rangus, ki pa ji ni naklonjeno. Kot je razvidno iz ministrovega dopisa, nekdanjo ravnateljico in zdajšnjo kandidatko bremeni kazensko ovadba zaradi suma goljufije na škodo šole, prav tako kaznivo dejanje šikaniranja na delovnem mestu in nenamenske porabe ter okoriščanja s proračunskimi sredstvi. Hkrati protikorupcijska komisija obravnava sum nedovoljenega nasprotja interesov članov sveta šole v povezavi s kandidatko. V sklopu tega se je odzval tudi svet staršev. Pa smo žal morali razrešiti tudi našega kandidata, predstavnika v svetu zavoda, in to zato, ker je v bistvu izneveril naše zaupanje in smo ga po poslovniku razrešili, delali smo vse po poslovniku, zbirali smo se v prostorih šole. Brežnjakova zato zanika izjavo župana Franca Hudoklina, da so postopek izvedli po domače, torej nezakonito. Župan je sicer povedal, da se je s predsednico sveta zavoda Slavico Jordan pogovarjal o tem, kaj bi bilo najbolje storiti. Prepričan je, da so v postopku tudi politične spletke. Drugače pa stojim na jasnem stališču, da upam, da se bo svet šole pravilno odločil, pa če ne drugače, da seveda imenuje tretjo X osebo, ki bo vede in čim pred proceduro spelje. Stališče sveta staršev pa je jasno, podarja Brežnjakova. Želimo, da delo ravnatelja prevzame nekdo, ki je spoštovana osebnost, ki je strokovna in nima naperjenih nekih kazenskih ovadb, ki se pač kažejo v našem primeru. Brežnjakova meni, da bi moral svet zavoda ob odločanju upoštevati vsa pridobljena mnenja, tako zaposlenih šole, staršev kot občinskega sveta, predvsem pa ministrovega. Zanimivo je, da naj bi ta menda sploh prvič izdal negativno mnenje. Ponavadi je podal pozitivnega oziroma se do predloga v predpisanem roku ni opredelil. Po zakonu seveda se te zadeve neobvezujoče. Če bodo seveda upoštevali negativno mnenje z vsemi, bom rekel, procedurami, ki jih je minister napisal, potem sigurno se bodo odločali pravilno.
Župan, ki torej vidi rešitev v imenovanju vršilca dolžnosti, spet tretje osebe, ni komentiral, zakaj za ravnateljsko mesto ne bi bila primerna zdajšnja vršilka dolžnosti Renata Zupanc-Grom. Ta ima namreč močno podporo tako sveta staršev kot učiteljskega zbora. Novomeška spletna agencija IDEA se je med več tisoč prijavljenimi agencijami iz prek 60 držav na tekmovanju Google All Stars kot zmagovalka slovenskega dela uvrstila med 250 najboljših agencij na svetu. V novomeški agenciji, ki deluje od leta 2011, se ukvarjajo z oglaševalskimi kampanjami, izdelovanjem spletnih strani, pripravo strategije nastopov na trgu in vodenjem aktivnosti na družbenih omrežjih. V bistvu mi za vsako stranko posebej načrtujemo neke celovite spletne nastope, odvisno od trga, odvisno od promocije, odvisno od storitve in tudi samega produkta. Na koncu pa želimo z našimi iznajdljivostmi, orodji in znanji narediti nek realen efekt na iz poslovnega stališča. So to vedno na končnem cilju, da pokažemo neke realne rezultate. Specializirani so za spletno promocijo slovenskih podjetij na tujih trgih. Na lokalnem področju so recimo tukaj Adria Plus, Terme Krka, Roletarstvo Medle, potem pa seveda tudi na širok nivo, oziroma en zadnjih projektov je bila projekt za pivovarno Laško, Pivo in cvetje. Trenutno je 6 zaposlenih, pomagajo še 3 honorarni sodelavci. Kljub zahtevnim časom povečujejo obseg poslovanja. Kratkoročni načrt je zagotovo pomagati trenutnim klientom z prodori na tujih trgih in potem dolgoročno seveda širjenje podjetja na tem področju in seveda nadvlada ter možnost prodora v tujino. Sicer pa se agencija že dlje časa ponaša z nazivom Google Partner. Prijeto priznanje pa jim pomeni veliko nagrado za vztrajno delo. Tekmovalo je veliko slovenskih agencij, mislim, da je vse največje, ampak mi smo bili prvi med slovenskimi agencijami. No. Tako da, v bistvu, tekmovali smo pa glede na kvaliteto kampanj in predvsem obseg zakupa. Mislim, da je to zelo velik uspeh in moče čisto za hec, primerljivo recimo za udeležbo enega atleta na olimpijskih igrah, mogoče, no, če smo malo neskromni. Za nagrado so si prislužili udeležbo na Googlovi konferenci in obisk njihovega sedeža v Kaliforniji konec avgusta. Brežiški župan Ivan Molan je na grajskem dvorišču sprejel predstavnike Evropskega pohoda za mir, ki poteka po 550 km dolgi poti čez 6 držav od Dunaja do Trsta. Pohodniki so si ogledali bizeljske repnice in posavski muzej, saj je namen hoje za mir spoznavati različnost v bogastvu evropske kulturne dediščine. Pobudo so sprožili na Irskem v spomin na stoletnico od začetka Prve svetovne vojne. Dogodki v Ukrajini in Gazi pa kažejo, da je čas za več mirovnih pobud, na kar opozarjajo pohodniki na svoji 23 dni dolgi poti. Brežiški župan se jim je ob predstavitvi občine zahvalil za njihov podvig. Pohodniki, ki so prispeli v Brežice, so del večje mirovniške odprave. Z Dunaja se namreč niso vsi odpravili po isti poti. The person who designed this course, his name is Grattan Lynch, an Irishman. Now he had with some others picked this particular route. It's off the beaten track, it's not a tourist area. We thought that this would see get a better view of real life in Slovenia, Croatia and Hungary. Udeleženci pohoda za mir si v vsakem kraju ogledajo največje znamenitosti. Po Posavskem muzeju jih je vodila direktorica Alenka Černelič-Krošelj. Vodenje muzeja je prevzela pred mesecem dni in ga namerava bolj približati obiskovalcem. Potrudili smo se že označevanje v večjih jezikih. Skupaj z društvom študentov Brežice pripravili nekaj koncertov na tem grajskem dvorišču, da čim bolj pokažemo, kakšne so te možnosti, kako se ta hiša lahko še bolj odpira. V kolektivu Posavskega muzeja si želijo, da dobimo vsaj čim prej recepcijo pa muzejsko trgovino v pritličje, ker to je pa res tista osnovna komunikacija z obiskovalci. Nova direktorica napoveduje programsko pestro jesen, saj bodo obeležili 65 let Posavskega muzeja Brežice in 75-letnico začetkov muzealstva v regiji. Že prvi met Brežičana Primoža Kuzmusa na atletskem evropskem prvenstvu v Cirihu je zadostoval za finale. Nekdanji olimpijski prvak v metu kladiva se bo za svojo prvo kolajno na evropskih prvenstvih potegoval v soboto. Norma za finale je znašala 75 metrov, Kozmus pa je orodje zalučal 75,87 metra, kar je bila peta daljava kvalifikacij.
V prvi kvalifikacijski skupini sta poleg Kozmusa normo izpolnila le še dva, v drugi pa štirje. Med njimi tudi prvi favorit prvenstva Pavel Fajdek. Med 12 finalisti bo tudi Mađar Kristijan Pars, čeprav ni dosegel norme, a je 9. izid zadostoval za boj za kolajno. Ob koncu današnjih novic vam želimo le še prijeten večer in lep jutrišnji praznični dan. Z ali brez dežja pa bomo videli jutri. Nasvidenje.